7. novembra leta 1920 je bila ustanovljena prva slovenska invalidska organizacija, imenovana Podporno društvo slepih. Danes Zveza društev slepih in slabovidnih Slovenije praznuje 100 let. Prisluhnimo besedam predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Spoštovani, pred natanko 100 leti sta dva zanesenjaka, Franc Dolinar in Alojz Levstik, ustanovila društvo za podporo slepim, s čimer sta pričela dolgo, organizirano tradicijo spodbujanja enakosti in medsebojne pomoči. In danes ponovno živimo v razmerah, ko resnično potrebujemo drug drugega. Ko je naša človečnost še posebej na preizkušnji. Ko nikogar ne smemo pustiti zadaj. Prav aktualne zdravstvene okoliščine nas opominjajo na nujnost po vključujoči družbi in po solidarnosti, ki je zdaj dobesedno življenjskega pomena. Zveza društev slepih in slabovidnih Slovenije že 100 let osvešča vso slovensko javnost v življenju in delu slepih in slabovidnih. Posebej letos si zaslužite vse priznanje in čestitke za dolgoletna prizadevanja, ki izboljšujejo našo družbo, jo delajo bolj vključujočo, bolj solidarno in bolj človeško. Spoštovani, ob tej častitljivi obletnici delovanja vaše organizacije sem se odločil, da vas odlikujem za izjemne zasluge pri povezovanju slepih in slabovidnih in pri spodbujanju njihovega vključevanja v družbo ter za uspehe pri uveljavljanju novih, izvirnih rešitev za temeljna vprašanja slepote in slabovidnosti. Veselim se, da vam bom lahko kmalu osebno uročil zlati red za zasluge. Srčno upam, da se čim prej srečamo. Sprejmite prosim moje iskrene čestitke in ostanite zdravi.